Letos bodo tako obdarili preko 3000 otrok. Vsa ta leta decembrsko rajanje z dedkom Mrazom organizira Društvo prijateljev mladine Mojca. Trudimo se vsi, ne bi zmogli brez občin, brez donatorjev. In pa se mi zdi, no, da ljudje kar čutijo, da je potrebno pomagati in da je najlepše, če obdariš otroke. Tako da najdemo kljub razmeram poti do otrok. Pred obdarovanjem so imeli plesalci plesnega studia Novo mesto na drsališču predstavo, na koncu katere so poklicali zvezdo večera. To je neizmerna sreča. Ko vidim te male obrazke, te iskrene, iskrive učke, ki komaj čakajo, da pridejo k meni, tako kot jaz sem komaj čakal celo leto. Pristopili smo tako, da je v bistvu Društvo Mojca nas povabilo k sodelovanju. Mi smo se zelo veselili tega. Plesno predstavo je pripravil Željko Božič. Otroci pa seveda so bili željni ustvarjanja, saj je zdaj kar nekaj časa. Nismo imeli priložnosti, da bi lahko pokazali naše plesno znanje. Dobre želje so bile vodilo tega lepega decembrskega večera. Najtežje med ljudmi je biti iskren in prijateljski. Ker ko si iskren in ko si prijatelj, ko tudi pomagaš, ti je vrneno, kaj pa vem, gori severa, prinesemo kakšne dobre stvari. Kot je postala že prava in prijetna tradicija, pa dobri stari mož ne pozabi tudi na tiste pred malimi zasloni. Gledalkam in gledalcem srečno, zdravo, prijetno, prijateljsko in zadovoljno leto 2022. Naj bo srečno. Jaz pa upam, da naslednje leto spet pridemo.